Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2017, 123 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spuščni lonec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, vzmet ter blažilnik v odličnem stanju. Prema zadaj prav tako, brez poškodb. Na desni strani vzmet in blažilnik, vse v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je brez poškodb, odlično ohranjen. Zaščita podvozja na levi strani ter na desni strani, vse brez poškodb. Ponjava pod motorjem pa ima nekaj manjših praskic. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač ima le nekaj manjših praskic na spodnjem delu odbijača. Platišče spredaj levo z manjšimi površinskimi praskicami. Pneumatika letnik 2016, 7 mm profila. Prag vozila na levi strani v odličnem stanju. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2017, 7 mm profila. Zadnji odbijač ima nekaj manjših praskic, nič hujšega. Platišče zadaj desno, brez poškodb, brez prask. Pneumatika letnik 2017, 7 mm profila. Prag vozila na desni strani, brez poškodb. Platišče spredaj desno, ima nekaj manjših površinskih praskic. Pneumatika letnik 2016, 7 mm profila.